Aleluia. Jesus surgiu. Aleluia. Então nam dá na mena smisso. E on je dao stvari na zemlo po teh zapovedih, ki nam je govoril, naj se jih držimo, naj živimo po tem. In to nam daje življenje. In gremo naprej. Danes si bomo pogledali 47 od njegovih 50-ih, ki jih najdemo v evangelijih, in sicer hrani moje ovce. Janas 21, 15 do 16. Ko so pojedli, Jezus rekel Simonu Petru: Simon, Janezov sin, ali me ljubiš bolj kakor tile? Rekel mu je: Da, Gospod, ti veš, da te imam rad. Rekel mu je: Hrani moja jagneta. Spet drugič mu je rekel: Simon, Janezov sin, ali me ljubiš? Rekel mu je: Da, Gospod, ti veš, da te imam rad. Rekel mu je: Pasi moje ovce. In tukaj vidimo, koliko pomemben je bilo Jezusu, da je Peter dobil razodetje, da s tem, ko imaš rad Boga, boš pol skrbel za Božje ljudstvo. In še tretjič ga vprašal in Petru se je den malo čuden. In v bistvu tukaj je tudi igra odpuščanja po eni strani, ker Peter je trikrat zanikal Jezusa in zdaj trikrat mogel reči, da ga ljubi. In tukaj tudi igra besed, ker dvakrat je beseda za ljubezen Felio in na koncu beseda Agape. Se pravi, Felio je pa človeška oziroma prijateljska ljubezen, Agape pa Božja, brezpogojna ljubezen. Ampak pozornost si pogledamo v bistvu, koliko pomemben je, da pazimo nase in na tiste, na katere imamo vpliv, tako da dobijo pravo hrano razodetja iz Božje besede. Se pravi, moramo biti usmerjeni na to, da izpolnjujemo Božjo voljo in se investiramo v rast drugih vernikov. In to je, recimo, pri Jozuetu, ki je pelil ljudstvo v obljubljeno deželo, edino pomankljivost, ki mu lahko očitamo, je, da ni dvignil za sabo naslednika, ki bi nadaljeval z osvajanjem obljubljene dežele. Tako da je vedno ostal še nekaj narodov, ki niso bili osvojeni in pač za tega je bilo tu dosti problemov potem naprej v zgodovini človeštva. Ampak recimo Mojzes, njemu pa ni uspel prijeti obljubljeno deželo, ampak kaj mu je uspel, je dvigati Jozueta. In on je Jozueta sabo imel v Božji prisotnosti. Ker je šel na goro, si noben ni upal z njim. Ampak Jozue, to je bil pa drug kaliber. In njega je Mojzes imel zraven, da je tudi on se učil od Mojzesa in od Božje prisotnosti. In kaj se je zgodilo? Jozue je bil ta človek, ki je pelil ljudi v Božjo, v obljubljeno deželo. In kdo so ljudje, na katere midva vplivava? Haleluja. Kdo so ljudje, ki jih moramo midva hraniti z razodetjem Božje besede? Kdo so ljudje, ki hočva nočva najo ponašajo, nama sledijo? Mogoče imaš fizično otroke, jasno, to je tvoja prva cerkev, ampak če jih nimaš, ne ti povem, ogromni ljudi, ki so lahko tvoji duhovni otroci, v bistvu napačno bi bilo, da nobenega ne hraniš. To bi bilo zelo sebično krščansko življenje. Midva v bistvu vedno vplivava na druge ljudi. Bodva pozitiven vpliv. Danes, oče, mi molimo za ljudi, na katere vplivamo. Oče, jaz molim, da smo dober vpliv, haleluja. Da jim pomagamo rast v Kristusu. In hvala, da ti nas hraniš, Gospod. In molim, da tudi sprejemamo poduk od ljudi, katerim mi sledimo, ki so oni naš vpliv. Molim, da znamo se toliko podrediti in ponižati, da nismo neodvisni, ampak da smo poučljivi, da lahko sprejmemo na svet in se obnašamo v skladu s tvojo voljo, oče. In da imamo ljudi okoli sebe, ki nas lahko spremljajo, ki nam lahko pomagajo, haleluja. In oče, molim za ta nivo ljudi, na kateri mi vplivamo, da nam govoriš za njih, oče, da imamo breme za njih, da lahko molimo za njih in jih negujemo v tvojem kraljestvu, haleluja.
In hvala ti, Oče, da tvoje kraljestvo raste nezadržno in tvoje žetvo je tukaj, haleluja. Molim, da smo delavci tvoje žetve. Amen.